V sredo so v Kopru razkrili novo maketo drugega tira. Samo po sebi to ne bi bilo nič posebnega, če ne bi sama cena makete potrjevala vse tisto, kar so ves čas poudarjali nasprotniki predlaganega zakona o drugem tiru. Samo maketa naj bi po neuradnih informacijah davkoplačevalce stala vrtoglavih 100 tisoč evrov. Projekt drugi tir od Divače do Kopra je po prepričanju Ministrstva za infrastrukturo eden od največjih takšnih projektov v samostojni Sloveniji. Iz tega razloga so, kot sami trdijo, želeli projekt javnosti čim bolj približati ter z maketo predstaviti njegove značilnosti in umestitev v prostor. Ta umestitev makete v prostor naj bi po neuradnih informacijah stala vrtoglavih 100 tisoč evrov. Komentatorji na spletu na ceno niso bili navdušeni. Cerar danes odpira Potemkinov drugi tir, maketo za 100 tisoč. Kako si drzne iz mojega denarja delati predvolilno kampanjo zase, etika da te kap, za sodišče? RTV Slovenija je poročala, da je vlada Republike Slovenije le za maketo za drugi tir plačala 100 tisoč evrov. Ali so ti ljudje normalni? Za 100 tisoč evrov lahko kupiš skromnejšo hišo. Zdaj mi je jasno, kam so šli vsi tisti milijoni za drugi tir. Namesto, da bi res delali drugi tir, so raje naredili maketo tira, ki se trenutno nahaja v Kopru. Projekt drugega tira od Kopra do Divače največ prahu dviga prav zaradi cene. 1,4 milijarde evrov je denar, ki si ga naša država ne more privoščiti. Strokovnjaki opozarjajo, da ta cena ni realna. Sporna je tudi ustanovitev novega podjetja 2TDK, ki je še ena vladna molzna krava. Čeprav je usoda milijardo evrov težkega projekta drugi tir še naprej močno vprašljiva, projektna družba za gradnjo drugega tira 2TDK dela na polno in ustvarja tudi precej stroškov med drugim. Zaposleni Žarko Sajič prejema 7500 evrov mesečno bruto, nekdani minister Metod Dragonja pa 8000 evrov. Ministrstvo za finance je za ustanovni kapital družbi namenilo 1 milijon evrov in še 20 milijonov evrov za nujna pripravljalna dela. Tudi referendum smo imeli o drugem tiru, pri čemer je vlada z davkoplačevalskimi 97 tisoč evri izvajala kampanjo zase. O pritožbi Vilija Kovačiča je tudi sodišče odločilo, da vlada lahko izvede le osnovno informiranje volivcev in nikakor ne more priti do situacije, ko bi vlada pretirano in enostransko nastopala v kampanji ter s tem vplivala na rezultat referenduma.